Gospod mesar, pa povejte za naše najmlajše, kako poteka vaš tipičen dan? Kaj počnete v vašem poklicu? Ja, takole je to. Jaz jutro vstanem, spijem en štampelj šnopsa, vlečem uniformo, pa grem. Stop. Gospod mesar, tako ne morete opletati z jezikom glede alkohola. To je oddaja za naše najmlajše. Recite raje, da ste prebrali kako knjigo ali kaj takega. V redu? Gremo dalje. Ja, takole je to. Jaz jutro vstanem, preberem eno kratko knjigo, vlečem uniformo, pa grem na prašiča. Prašiča zakolem, te pa z gospodarom vsaki eno ali pa dve kratki knjigi preberemo. Pol prašiča obelim, pa dojete na razne razdevljem. Pol, ko pa na jetre čakamo, pa s gospodarom še vsake eno bolj debelo. Ampak vseeno nekoliko lažjo knjigo dul spustimo. Se pravi, preberemo. Popoldne, ko pa meso razdevljem, še grem na drugega prašiča ali prasico. Če imajo gospodari srečo, da se prasica ne nagovni. Te popoldne pa še mi to naskoči na pomoč. Te pa vejte, kak je to. Te pa s Tonetom časi popoldne tri ali pa štiri debele knjige preberamo. To je težko delo, pa seč mora pač človek časi sprostiti. Večer, ko pa delo končamo, te se nam pa pridruži še srečo. Te pa gremo vkup v knjižnico, kjer beremo in beremo, da se kuj iskre delajo. In to tako dolgo, dokler knjižničarka ne popeni in nas vrže vun. Pol pa gremo domov ali pa k srečoti. On pa mati skarno, kuj doma. Tako da vam povem, srečo, Tona pa jaz smo tam v 4 jutru že fajn načitali. Ja, drugi den pa od začetka, jel te?